Na prvi pogled čisto običajen promocijski video, ki pa ni samo to. Ima namreč eno posebnost. V turističnem združenju Izola so se lotili natečaja, prek katerega so obiskovalce povabili, da preživijo en dan z domačinom oziroma domačinko. Sem Rozana Prešeren, prihajam iz Korc, sem Kortežanka, Šaurinka, mama, žena, nona in ponosna predsednica turističnega in kulturnega društva Špržin v Kortah. Sem Sanela, Izolanka, delam v turizmu in svoj prosti čas preživljam precej aktivno, bodi si s pohodništvom, tek in drugi športi. Rozana in Sanela sta se za en dan prelevili v turistični vodički in vsaka svojim obiskovalcem razkazali Izolo na avtentičen način in skozi svoje oči. Medtem, ko so se eni mudili po mestnem središču, so drugi raziskovali izolsko zaledje. Popeljala sem ga po Kortah, Kaštelirju, vodnih virih in tisto, kar bi jaz, kar je meni lepo in vsakemu rada pokažem. In sodelovali so tudi domačini, tako oljkarji, vinarji in gostilna Korte. In je bilo vse tako spontano, kot da se mi že vrsto let poznamo. Vsekakor je bil poln dan, ne? Se pravi od jutra do večera. Glede na to, da imamo pa v Izoli ogromno kotičkov skritih in odkritih, bi priporočala, da se še vrne ta. Na eni strani so na ta način preverjali, ali so domačini najboljši ambasadori kraja, po drugi pa, ali so obiskovalci tudi najboljši vplivneži. Kakšna pa je pravzaprav posebnost Izolanov in Izolank? Jaz bi rekla tako, da smo veseli, odprti ljudi, imamo radi ljudi, se radi družimo in to je tisto, kar smo prepoznavni. In jaz imam zelo rada ljudi in tako zelo hitro navežem stike in se veselim vsakega, ki bo še prišel v Izolo ali pa na našo podeželje. Izolani lahko rečem, da smo kar ponosni na svoj kraj in prav zagotovo čisto vsak, ko dobi gosta, ga popelje po Izoli, povabi na kako dobro večerjo, dober kozarec. A kljub vsemu smo morali tudi iz prve roke preveriti, ali trditve o izolskem gostoljubju držijo. Ja, odlični gostitelji, odlične gostiteljice, pa tudi zelo prijazni so, vzamejo te za svojega, tudi če nisi njihov, tako da se tukaj vedno dobro počutiš in vsak, ki pride v Izolo, je dobrodošel, vsaj po mojih izkušnjah. Izolska doživetja so tako skušali strniti v en dan, a domačinki kljub temu priznavata, da je ostalo še veliko kotičkov, ki so še skriti.